Lep pozdrav na petem meetupu v štirih letih. tole naravno. Kaj si že, kaj moram kvotat? Oh, fuck me. ne tega rečni glas. Ti ti je rekel, da so res dobre teme in da... Če ti reče, da so dobre teme, pa so dobre teme. Mislim, da se bomo vsi lahko mnogo naučili, da imamo zelo zanimive in advanced teme. Tako da jaz kar vabim Boštjana, da začne. Pa uživajte v predavanju. Ok. Najprej samo opravičite sem, tole je moj prvi talk, tako da je vse bi prosto, da ste lepo nežni z mano. danes bom govoril o PHP-ju v Enterprise polju. Velja splošno prepričanje oziroma zmotno prepričanje, da PHP ni dober za velike projekte, za velika okolja, tako da bom jaz danes vam sem predstavil, kakšen projekt smo na naši firmi naredili. Pol bote pa sami ocenila, je naš projekt in naša firma dost velika, da se lahko vključimo Enterprise. Ok, nekaj o meni, glede na to, da me noben ne poznaše. Vsi me kličejo Bibos. Trenutno sem vodja programerjev na preskoku. Že zadnjih 10 let programiram v PHP-ju in povezanih zadevah. Na tem imam kar veliko izkušenj. Predtem sem pa delal še projekte v ostalih programskih jezikih. Najbolj moj znan projekt je API za zdravstveno kartico Slovenije v C++, kar je zaslužno zato, da vam ni treba več templat, ko preden greste k zdravniku. Ok. Hvala. Ok, glavna zadeva danes, da gremo čez neki PHP dejstev. Bote videla, se strinjate ali ne. Pol vam predstavim na hitro našo firmo, našo pot, kaj smo počeli. In potem še naše rešitve, pa še neki PHP in podobnih trikov, ki vam lahko pomagajo. Ok, se pravi, PHP je splošno znan, da je samo za male strani, kar verjetno pomeni, da več kot WordPress ali pa Joomla ne moramo imeti. Vse, verjetno se s tem strinjate, a ne? PHP doesn't scale, se pravi, več kot na en strežnik ga ne moramo dati. Logično. Pa še strašno počasnije. Vržeš nek framework gor na PHP in se nikamor več ne premakne. Običajno tako, oziroma za večino folka, ko prvič zalaufa, nič ne zna, je to povsem logično. In vsega z tega lahko sklepamo, oziroma folk sklepa, da ni šans, da lahko karkoli velikega pa stabilnega na tem postavimo. Tako, ja, pol verjetno ni za enterprise aplikacije, mi bomo poprobali dokazati pa sprotno temu. Ok, tole je revenue naše firme, samo da si malo predstavljate v zadnjih letih. 2015 smo imeli mehen padec, ampak že 2016 imamo 600 milijonov prometa. Se pravi, firma recimo, da je z tega stališča kar velika, z drugega stališča imamo pa samo 15 zaposlenih. Kaj počnemo? Pa zakaj smo se lotili našega projekta? Se pravi, nabavljamo, prodajamo avte. Zelo na simple. Zdaj pa, kaj večina firm podobnih kot mi počne? Se pravi, razni car dealershipi prodajajo na zelo zanimiv način. Recimo en čist realen primer iz ne samo enem, ampak večjih slovenskih dealershipov oziroma avtohiš. Kupijo en avto, napišejo podatke o vozilu na en post-it listek, pa če je zelo dobra organizacija, ta listek pristane na koncu na enem
whiteboardu. Pa pol z tega naprej prodajo. Smo pa že slišali za primere, ko se je ta listek zgubil, pa je firma imela avto, pa ni vedela, da ga sploh ima. To je bolj zabavno. Okay, od 15 zaposlenih je 5 programerjev pri nas, kar je za ne IT firmo kar velik. Običajno 5 programerjev pri firmi, ko ne vem, 120 zaposlenih. Okay, in sistem, ko smo ga zgradili, je sistem, ki laufa celoten proces od nakupa vozila, celotne logistike, dokumentacije, ponud, kompletno vsega, kar naša firma počne, do končne prodaje, do stave stranki. Se pravi, dostop imamo za čisto se, pa celoten sistem laufa online na PHP-ju. Poleg tega še avtomatiziramo čisto vse, kar je možno. Recimo, en tak zelo dober primer, kot se je dogajalo v preteklosti, pa dogaja se še marsikje. Imamo recimo tri študentke, ki skenirajo razne dokumente in jih pošiljajo vsaki stranki posebej po mailu, ko jih pri stranke rabijo. Ali pa se naredi tako, kot smo mi naredili, da vržeš 200 dokumentov v skener, pa čez 10 minut jih ima stranka povezane s svojimi avti na sistemu, ko smo jih za njih pripravili. Recimo. Ok, druga zadeva, automatizacija e-mailov, statistika, to je pa čisto se logično. Ok, naprej. Kako smo mi to pot zadnjih 8 let, produkt obstaja že skoraj 8 let, no? Kako smo zalaufali? Najprej tak smo izbrali PHP. In zakaj smo ga izbrali? Na začetku bi bil to čist majhen projekt, dvomesečen projekt z malim budžetom. In smo se vprašali, kaj točno rabimo. Nismo niti vedeli, da bo projekt zalaufal ali ne. In smo imeli dilemi, ali bomo PHP laufali, ali bomo .NET. .NET zato, ker en projekt na naši firmi že laufa na .NET-u. Verjetno ga marsikdo pozna, ceneje .si. No, mi smo šli PHP predvsem zato, ker je zaston. Preprost. Rekli, ne bomo metali denarja za licenco, za Windows, za MS SQL, če ni potrebe. In ne vem, v prihodnosti, če rata vse skup prepočasno, bomo prepisali na .NET, pa bo. No, po 8 letih je še kar dosti hitra zadeva, da tega ni potreba, oziroma vedno hitrejša. Ok, imate napisan, kako smo šli od Zend frameworka 1 do 3. Ampak, da se zadeva preveč ne razvleče, ne bom šel v podrobnosti, lahko to kasnej podebatiramo, če bo koga zanimalo, zakaj smo naredili tako pot. Ok, kaj so naši glavni problemi? Seveda, glavni problem je pri večini firm to, kako zelo hitro procesirati, opisati podatke in seveda jih brati, pa da se ti podatki čim bolj real-time. Največji problem, ko imaš veliko podatkov, ko imaš veliko bazo, začne vse skupaj počas delati. Ali imaš veliko branja, ali imaš veliko pisanja, če imaš oboje, je pa zelo, zelo velik problem. Za naš poslovni model je pa zelo kritično, da podatke hitro provajdemo. Naprimer, primer tega je, dobimo neka vozila, ponudbo za neko vozilo, recimo 10-20 vozil. Ta vozila moramo prodati v naslednjih 4 urah, ker po tem času bodo prodane neki drugi stranki. Se pravi, v teh 4 urah moramo mi unesti vozila, jih moramo poslati na 20-30 naslovov strank, morajo vsi v naši firmi se vsak čas zavedati, ali so ta vozila prodana, koliko vozil je prodanih, se pravi, morajo imeti stalno aktualne podatke. Se pravi, to je največji problem. Naslednji problem v vseh teh sistemih, vedno rata zadeva počasno, ko začneš dodajati funkcionalnosti in vedno iščeš, kako zadevo zoptimizirati. Se pravi, kako
najti bottleneck. To je ena zadeva, s katero se ves čas obadamo. Pa seveda, kako narediš na konc konca vse dosti hiter. Zdaj, ne vem kako, vi ocenjujete dosti hiter, pri nas je to hitreje, kot se lahko uporabniki naši pritožujejo. In naši zaposleni se zelo hitro pritožijo, tako da. No, in glavni point je vsega, uporabimo pravo orodje za vsak task, ki ga potrebujemo. Ok, na čem laufamo? Vedno probamo slediti, da imamo najnovejše možne tehnologije. Kar je le možno, pa logično za nas. Zelo v začetku smo premaknili na PHP 7. Predvsem zato, ker smo na našem sistemu dobili do 2x do 3x hitrejšo odzivnost vsega skupaj. Ok, potem uporabljamo namest MySQL, uporabljamo MariaDB. V Mariji imamo glavne podatke, se pravi single source of truth. Redis kot in-memory caching, v katerem stornujemo vse splošne common podatke. APCU, to verjetno malo folko pozna, kar sem jaz pogruntal. Bom kasneje razložil malo bolj v podrobnosti, zakaj se uporablja. Ok, MongoDB je predvsem za logiranje v bistvu raznih eventov in tega. Ni najbolj rešitev, bomo šli verjetno hmalo na Elasticsearch, ampak je pa veliko bolj, kot da vse loge se meče v Mario. Ok, pa na Amazonu mečemo vse dokumente, gor spravljamo predvsem backupe, zato ker je pocen pa hiter za zadeve, ki jih mi potrebujemo. In vse skup laufa na virtualkah, na Debianu, to je pa to taka čistna simple osnova. Ok, zdaj pa, kako najdemo te bottleneke, kako pogruntamo probleme. Zdaj, stari način je definitivno, da pogruntaš vse scenarije. Scenarije in pol mečeš mikrotime nekam, pred za funkcijo in probaš najditi, kaj te najbolj blokira. Ampak nikoli ne moš vsega pomisliti. Kje je problem? A je problem v tvoji kodi? A je problem v osnovi frameworka? A je problem, kar se velikrat zgodi v samih PHP funkcijah? Večkrat se zgodi tudi, ugotavljaš, a je problem na kverjih na bazi. Mogoče je pa problem sam v PHP funkcijah, v steku, ki vodi do klicev do baze. Tudi to smo že dobili. Ali pa še koji problem, ko smo ga tudi najdeli, smo Redis, ki naj bi bil hiter, delali veliko klicev na Redis, ampak na koncu za eno stvar je bilo 100 klicev na Redis, eno in isto. Ponoben ni pogruntal, dokler se nismo zelo, zelo poglobili. Torej, nikoli ne moš vseh scenarijev pogruntati. In seveda, ok, ta lažji način, ko ga mi trenutno uporabljamo, so profileri. Mi uporabljamo Blackfire, ki se nam zdi trenutno najboljši. Uporabljamo sicer free verzijo, plačljiva je pa še dosti boljš, ampak tudi s free verzijo smo vse da rešno. Sam še malo bolj se matraš. Se pravi, Blackfire oziroma verjetno tudi kakva podobna alternativa, ti točno pove v parih sekundah, kje je problem, kako ga, oziroma pol ga fiksaš in lahko primeriš podatke in imaš merljive podatke. Kar vsak hoče, a ne, koliko procentov se je izboljšala zadeva. En tak zelo dober problem, ko smo ga z Blackfire-om rešili pred kratkim, smo imeli na vsakem posameznem requestu, pa teh requestov imamo recimo sem na naši firmi, da je 150 na sekundo requestov, smo izboljšali vsak request za 30 milisekund. To ni veliko, se ne sliši veliko, ampak glede na to, da imamo večino requestov pod 100 milisekund, je to 30% na izboljšanje. Kaj smo naredili? Preprosto smo pogruntali, da ne več pokori ACL, se pravi avtorizacija, ki se izvaja na vsakem requestu, in pa prevodi, ki jih imamo posod, ki jih posod laudamo.
Pa prej tu laufa, ne vem, dve leti skup pa nismo vedeli. Za laufamo to, izboljšamo vse in zmaga. Ok, zdaj pa nekaj uporabnih trikov. Kako smo mi to rešvali na, najprej na server levelu in potem na PHP levelu. To so triki, ki jih moja lahko približno vsak uporabi. Ok, če začnemo. Mi laufamo strežnik na Nginx-u, ki jo uporabljam kot proxy na PHP. Zdaj, verjetno tudi ostali strežniki imajo kake podobne trike, ampak pač mi uporabljamo to. Ne vem, koliko strani pri vas že imate na HTTPS-ju, ali večina še laufa na HTTP-ju. Če uporabite HTTPS in pol na tem HTTP2 protokol. Ne vem, koliko poznate, ampak HTTP2 je kot nek naslednik od Google Speedy protokola. Kar pa ta protokol naredi, je, da vzpostavi povezavo med brskalnikom pa strežnikom in ne odpira vedno nove povezave. Prek ene povezave izvaja zelo velik zadev. Okay, ena stvar je na odprto povezavo, druga stvar, prek tega protokola brskalnik pa strežnik se sporazumevata. Brskalnik recimo zahteva več resursov naenkrat. Zahteva JavaScript, zahteva CSS, zahteva image. Namesto, da bi bila povezava za vsakega posebej, zahteva vse hkrati in strežnik vrne vse hkrati. Kar je občutno hitreje, pač čisto odvisen od vašega scenarija, ampak za večino zadev je občutno hitreje, sploh če več zadev nalagate. Ok, pol pa eno malenkost, ki je primerna sicer za nas, ko imamo PHP na istem strežniku kot Nginx. Tudi za par procentov se pozna. Če dostopate do PHP-ja namest po defaultu prek TCP protokola na 127.1, dostopate do socket file. To je tako ena malenkost, sicer za potestirati pri vsakmu posebej, ampak nam je kar koristil. Ok, pol naprej. PHP. V novi verziji je opcache že po defaultu enablen. Na starih se večina uporablja ali opcache ali APC cache, nekateri pa sploh tega ne uporabljate. No, kdo ne ve, kaj je to opcache, je v bistvu kompajlana PHP koda, da hitaj lafo, kaj enkrat se naloži, pol bo vsak naslednji request hitrej laufal. Zdaj pa par glavnih nastavitev. Po defaultu je ta opcache nastavljen, da se vsake dve sekunde na nov preveri, a je nov PHP file. Se pravi, če na vsake dve sekunde ne pridobiš ravno veliko. Zakaj je pa to pomembno? Večina frameworkov deluje na principu, da includejo na stotine fajlov. Se pravi, en zelo velik minus teh frameworkov oziroma zelo zadeva, ki zelo počasni, da je treba tokrat klicati file exist, pa da je treba includati določen file. Z opcachom se ta čas tega preverjanja in includanja zmanjša na praktično nič. Se pravi, na vsakih 30 sekund en request, na vsakih 30 sekund request še enkrat preveri, če je nov file, če je nova verzija fajla. In vsi ostali requesti v tem času se nič ne preverja in to pri nas se mi zdi, da je še dodatnih 10-15 milisekund. Samo loadanje frameworka. Se pravi, zelo zmanjšamo ves overflow, ki ga framework povzroča in imamo pol dejansko našo procesno logiko in da nas tam to ovira pač pri času, pri hitrosti. Ok, pol pa še zadnja zadeva, Composer. Glede na to, da uporabljate PHP, je verjetno velika večina uporablja Composer. Ampak zelo malo folka pa uporablja zastavico O, se pravi O kot Optimize. Optimize pa poskrbi,
da namesto, da se dumpa seznam namespacev in potem autoloader vedno išče, na kateri poti neka datoteka je, že vnaprej za vse klase, za vse datoteke naredi mapping, se pravi, da še to dodatno zmanjša čas, ki ga framework porabi za vse skupaj. Ok, naprej še malo bolj koristnega za PHP. Kar je, se tiče vaše procesne logike, pač to morate vsak po svoje poskrbeti. Kar mi vidimo največjo prednost oziroma največjo optimizacijo, je keširanje in to čist povsod, kar je možno. Ok, po vrsti od vrha so bolj osnovne, ampak tudi teh osnovnih ne gledajo, ne uporabljajo povsem vsi. Če dam nek primer, najprej imamo caching in function, se pravi caching v posamezni funkciji. Za primer dam, sicer je dosti banalen, ampak sem, da boste zastopili. Imate 100 kontakt ID-ev in vi morate za te kontakte dobiti vse podatke. Običajno oziroma vsak začetnik bo naredil loop čez vseh teh 100 ID-ev in naredil 100 requestov na bazo. Prav, to je pa zelo požrešna zadeva lahko. Ok, naš predlog, sicer odvisno od scenarija, recimo 100 jih zahtevaš, v celi bazi imaš 300 kontaktov, naredi en request na bazo, naloži 300 kontaktov. Jih poindeksiraj in potem v for each-u na ta način, kot je v naslednji vrstici, sam potegneš te kontakte not in je tudi izjemno hitaj iz naših izkušenj. Seveda je čisto odvisno, če imate vi not tisoče kontaktov, recimo potegnete vam samo kontakte, do katerih ima trenutni uporabnik pravico. Vedno lahko nekaj zmanjšate, ampak največja pridobitev je, da zmanjšate število requestov na zunanje resurse. Ok, se pravi, naslednji caching je caching v določenemu requestu. To je pa, bomo uporabili isti primer na kontaktih. Imate pa tri različne funkcionalnosti. Recimo account ima zraven kontakt, user ima zraven kontakt. In potem imate še seznam nekih chat message-ev in vsak chat message ima svoj kontakt. Zdaj, če uporabite caching z prve funkcije, se pravi v določeni funkciji, boste še vsem za vsako funkcionalnost posebej naredili request, se pravi bojo na koncu tri requesti, kar je spet potratno. Kaj se naredi? Recimo, dostopate do kontakt lista v enem servisu. Naprimer, mi imamo tu prek kontakt servisa. In ko se prvič kliče seznam kontaktov, preprosto zapišete v eno statično spremenljivko, kontakt list, in naslednjič samo vrnete referenco do tega lista. Se pravi, imate tri funkcionalnosti, ampak kličete samo enkrat. Ok, recimo, da je logično. Ok, naslednji, to upam, da je vedno več folk uporablja, je in-memory cache. Prav cache v spominu, mi uporabljamo Redis, je pa lih na isti način dela z memcacheom ali pa s katerimkoli mi ostalimi alternativami. Tja noč se spravlja, mi imamo take splošne podatke, kot so prevodi, lokali, seznam uporabnikov, seznam accountov, seznam marsičesa, vse zadeve, ki se ful pogosto uporabljajo, pa niso tako grozno velike, da so zelo hitre. Zravno pa še v Redisu state data, se pravi podatke od zadnjega stanja. Recimo za chat sporočila, ne gremo vedno na bazo pogledati, da so nova sporočila, ampak pogledamo v Redis, a se je čas zadnjega sporočila za določenega uporabnika spremenil. Se pravi, vedno gledam sem tisto, ko Redis je zelo hiter, in ko se čas spremeni, greš pa na bazo, pa lahko še pol pokliširaš zadnja sporočila. Recimo, ok, pol pa še zadnji, to se je po mojem znanju zelo malo folka pozna, je pa APC U cache. To ni enako APC cache, ni enako OP cache,
ampak je cache specifično za uporabnika oziroma za uporabnika trenutne skripte. Kar ta RPC U cache naredi, da ti shrani instanco trenutnega objekta. In ta instanca se lahko prenaša med različnimi requesti. Kaj nam to pomaga? Simo, mi imamo en zelo dober primer, ko sem že prej omenil za ACL, se pravi avtorizacija. Kako se običajno avtorizacija izvaja? Na vsakem requestu potegne seznam rol, potegne seznam resursov, potegne seznam permissionov in jih vržeš v ACL razred in potem na tem razredu kličeš isallowed. Ampak to je spet ena zadeva, ki traja vsak request lahko 5 do 10 milisekund. Ni veliko, ampak se zelo veliko nabere. Ta cache je vedno isti. Dokler ne bo šel nekdo v administracijo pa spreminjal pravic, bo ta objekt vedno enako se zgeneriral. Se pravi, zakaj ga bi mogel vsakič posebno? Ena opcija je, da ga vržemo v Redis. Ampak v Redis je še dodatno overhead. Se pravi, najprej se serializira zadeva, da gre v Redis, in potem, ko ga vlečeš van, se serializira, da se ti na novo inicializira. Če pa daš v APCU, ob naslednjem requestu, ko ga z APCU-ja potegneš, dobiš samo referenco do tega objekta, do že obstoječega objekta, se pravi že kreiran objekt od prejšnjega procesa. Kar pomeni, da namesto desetnih milisekund je v bistvu, ne znam povedati to kmetna časa. Samo referenco dobi. Na ta način se lahko keširajo vse glavne zadeve, ko jih upravljaš na vsakem requestu, pa se ne spreminjajo. En problem pri tem je, če hočeš kak objekt keširati, ko ima referenco do nekega streama, recimo do datoteke. Tega ne moreš, ker ko boš dobil ven objekt, bo ta stream invalid. Edin to je problem, vse ostale podatke pa lahko odmečeš. Je pa še ta minus, to je samo na enem strežniku. Se pravi, na tisti PHP instanci, ko jo laufate, tam bo ta cache narejen. Ne bo na isti način kot Redis, ko imate lahko na večjih strežnikih, samo na tistmu bo. Se pravi, ta cache se lahko naredi na vsakem strežniku posebej, ampak super funkcionira. Vse za nas. Ok, pol naprej. O tem ne bom na široko razlagal. Če koga zanima, se lahko pol podebatiramo še o vseh optimizacijah ali pa na naslednjem toku. Ampak zelo veliko optimizacij smo naredili na bazi, čeprav zelo veliko testiranje za prave indekse. Večino zadev, ko so najbolj počasne, smo rešili z materializiranimi viewji. Na browser side-u smo pa čisto vse za Ajaxa naredili. Stran se enkrat naloži in to je to. Potem pa čim manjše, čim bolj clean requeste. Teh requestov je pa pri nas full. Ker, to je to. Ker vse s tem počnemo. No. Ok. To je to z moje strani. Kako vprašanja. Vse ostalo bomo pa naprej na pijači, če kdo hoče še kakšne podrobnosti. Kako vprašanje zdaj? APCU ima en ekvivalenten extension v PHP, ki se mu reče SHM. A ste mogoče gledali SHM kot opcijo za caching v bistvu? Prvi slišim za to. SHM Shared Memory je obstajal PHP že od, ne vem, štirke moje. Jaz sem iskal veliko zadev, ampak APCU je edina zadeva, ko so jo povsod priporočali. Tako da, mogoče da obstaja? Ne. Ok. Obstaja, ampak ne poznam. Okay. Jaz bi se navezal na to vprašanje. Ja? Mene bi se zanima, kaj je v bistvu APCU. To je pač ni ekstenzija PHP-a, je to kaj Composer Module ali kako ne, ekstenzija PHP-a. A je prav. Ja, ekstenzija, ker dostopa direkt do memorija, ker ti pokešira reference do objekta in ne do, ti ne serializira objekta, ne. Ok, super. Kaj se zgodi, če
en request pol modificirati objekta, pol se modifikacija git na vseh. Ja, na vseh objektih. Ni treba še enkrat klicati store, se kar avtomatsko. Približen, ko je to session, no? To je kot pointer. To pa ne vem. Ja, načeloma ne bi bil pointer, ampak bi mogel pa testirati. Nismo tega primera imeli. Ampak bi pa rekel, da ja, se pozna na vseh, brez da še enkrat sremiraš. Rekel se, da vse keširate. Imate kakšna logika za invalidation cache? Se kot to pa da brišete ven? Kaj je to najtežji stvar? Ja, to je najtežji stvar. Mi zamenjamo cache oziroma zbrišemo ga, ko kak podatek spremenimo. Če spremenimo v accountih neki, gremo pobrišati tiste accounte. Za večino zadev, ker ne rabimo čist zadnjih podatkov, imamo pa naštimano v administraciji pa če en gumb, ko pobrišemo, ko rabimo. To je to. Še en question imam. Ja. Dost si omenil milisekunde. Ja. Na kakšnem, v bistvu, kaj je vaš cilj iz vidika milisekund na request? Kako merite v bistvu, da je nekaj dost hiter, če gledamo samo milisekunde? Je to, mislim, govoril si, da ste imeli 30% prehranka s 30 milisekundami, kar pomeni, da ste verjetno 50 do 70 milisekund na request. Ja. Ja? Ok, odvisno kaj, za bralne requeste ciljamo vse, da je vsaj pod 100 milisekund. Okay. Odvisno od kje beremo, ampak ciljamo, da je pod 100 milisekund. Kar je pa pisalnih, je pa čisto odvisen, kaj počnemo. Glede na to, da imamo zelo velike objekte z veliko povezavami, recimo ponudbe moje povezave na vozila, moje povezave na opremo in se lahko zapiše, ne vem, 5000 vrstic v enem requestu, a ne. To definitivno ne bo tako hitro. Sploh, ker še za vsako zadevo, posebej, ko jo shranimo za vsak polje, imamo zgodovino, kompletno. Se pravi, to pisanje so bolj počasna, ampak s tem materializiranimi view-ji v bazi rešujemo, da so pobranja hitro. Okay. Kaj praviš verzioniranje, tle se zanašate na podatkovno bazo, da verzionira zadevo, ali delate svoje verzioniranje? Na schemi česu, misliš? Podatkov v podatkovni bazi, ki jih shranjujete. Imate pač lasten sistem? Ne verzioniram, mislim. Ja, v bistvu, za shranjevanje zgodovine imamo čisto lasten sistem. Okay. Pač, to je samo ena tabela, ki stara vrednost, nova vrednost in to je to. Mislim, kar te sprašujem, če uporabljate MVCC, se pravi dobesedno row level versioning na bazi sami? Ne. Ne. Okay. Še kdo?